Le 4 mesece po porodu se je Šestankova vrnila v atletsko dvorano. Tudi motivacije in želje po najvišjih uvrstitvah na tekmovanjih ji ne manjka. Jaz sem rekla, če bom prišla tudi rezultatov, ki me pelje v finala ali pa celo, če bom imela malo več sreče, kakšno kolajno osvojit, zakaj pa ne, se bom vrnila. Mislim, da energije dovolj imam. Medalji svetovnega in evropskega prvenstva sta bili njena glavna motivacija za nadaljevanje kariere. A po porodu se je marsikaj spremenilo. Zdaj treniram takrat, ko mi pač ona dovoljuje. Zdaj včasih je to ob 10 zjutraj, včasih ob 12. Otrok je na prvem mestu, poudarja, pri vrnitvi v vrhunsko formo pa ji pomaga partner Matija. Teh glavnih treningov, skokov in tega še ne počnemo kaj veliko, ampak pripravljamo v bistvu Marijo bolj za to, da bo fizično pripravljena. Že avgusta se Marija želi preizkusiti na evropskem prvenstvu. V bistvu sem jaz vedno sebi postavljala zelo visoke cilje. Ne. Včasih sem jih uresničila, včasih ne, ampak za zdaj vrnitev sem cilj je pač tista norma za evropsko prvenstvo. Verjame, da ji bo uspelo, sicer se ne bi vrnila, pravi. Športno kariero pa bo 35-letna mamica skoraj zagotovo končala po olimpijskih igrah leta 2016.